Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni, spremljate dogodke dneva. V naslednji finančni perspektivi naj bi bilo za Savinjsko statistično regijo na voljo slabih 58 milijonov evrov. Občina Rogaška Slatina je energetsko sanirala podružnično osnovno šolo Sveti Florjan. Slovensko ljudsko gledališče Celje bo novo sezono v petek začelo s krstno uprizoritvijo Druge preteklosti. Košarkarice Cinkarne Celje nocoj odpirajo 23. sezono v mednarodni regionalni ligi. V finančni perspektivi 2021-2027 naj bi bilo za Savinjsko statistično regijo na voljo slabih 58 milijonov evrov denarja, kar je za približno 2 milijona evrov več, kot jih je regija prejela v prejšnji perspektivi. Z informativno kvoto so se na včerajšnji seji Sveta Savinjske regije seznanili župani in županje iz regije. Skladno z sklepom sprejetim na razvojnem svetu kohezijske regije Vzhodna Slovenija, smo se znotraj te vzhodne kohezijske regije 8 statističnih regij dogovorili, po kakšnem ključu tudi ta predvidena sredstva tej regiji pripadajo. Savinjske pripada dobrih 57 milijonov evrov, kar je približno 2 milijona več, kot je bilo v pretekli finančni perspektivi. Same vsebine bodo približno takšne, kot so bile tudi v pretekli finančni perspektivi, in sicer vodovodi, kanalizacije. Na novo v bistvu je zelena infrastruktura. Razvojna agencija Savinjske regije je že začela s pripravo projektov, ki jih bodo skušali realizirati v naslednji finančni perspektivi. V prihodnje pa nas čaka predvsem nabor projektov po specifičnih ciljih, le ti so znani, vendar pa dokler resorno ministrstvo ne bo pripravilo razpisa za uvrstitev projektov v dogovor za razvoj regije, do takrat je zelo težko konkretizirati posamezne projekte. Kljub temu ta nabor pripravljamo po subregijah, vendar pa formirana je komisija, ki bo te projekte na nivoju statistične regije tudi ocenjevala, vendar pa jaz upam, da bomo še v letošnjem letu lahko imeli kaj več informacij pri oblikovanju predloga teh konkretnih projektov. Glede na te poplave, ki so se zgodile v avgustu, pa v bistvu nekako država še zamika javne razpise oziroma povabila za dogovor za razvoj regij, tako da upamo, da se ta povabila čim prej izvedejo, mi pa v mestnem času samo projektno dokumentacijo že pripravljamo. Upamo, da nekih bistvenih sprememb, predvsem finančnih in pa vsebinskih, ne bo. Sredstev v naslednji finančni perspektivi naj bi bili deležni projekti, ki jih bodo izvedli v vseh občinah regije. V preteklosti so se leta delila glede na število prebivalcev in koeficient razvitosti. Moja odgovorna naloga je, da tako kot župan občine Rogaška Slatina si prizadevam tudi za izvrševanje konkretnih projektov v celotni Savinjski regiji. Poskušam oblikovati kompromisne predloge v zaključkih, predvsem pa, da bi se dobro počutili v Savinjski regiji tudi tiste manjše občine, ki težje pridejo do razvojnih projektov, pa ne zaradi tega, ker jim ne bi želeli dodeliti predvidena sredstva po ključu, ki je predviden, torej leta bi naj vseboval 50% števila prebivalcev in 50% indeks razvojne ogroženosti, torej da bi se tudi ti počutili, da lahko del teh sredstev dobijo, čeprav pa pravila igre pišejo nam resorne ministrstvo in skozi razpis jih bo treba upoštevati. Ta ključ v bistvu ni določen, to je v bistvu informativna kvota, gre za regijske projekte, ne gre za občinske projekte, tako da tudi v bistvu, če vse občine imajo interes po teh projektih, ampak vedno jih združujemo v več projektov skupaj. Ne? Tako kot je recimo bil tudi projekt vodooskrbe ali pa odvodnjavanje in čiščenje odpadnih voda, tukaj vedno gre za regijski pristop in pa več projektov skupaj. Upam pa in računam, da na naslednjem svetu regije pa da se ključ delitve določi, je pa ponavadi takšen, da se razdelijo ta sredstva med območna razvojna partnerstva in potem naprej. Svet Savinjske regije naj bi na naslednji seji že razpravljal o konkretnem naboru projektov, ki jih bo regija skušala realizirati v finančni perspektivi do leta 2027.
Na Svetem Florijanu v Rogaški Slatini so pred kratkim dokončali energetsko sanacijo tamkajšnje podružnične osnovne šole. Ta je sledila izgradnji telovadnice, ki jo je šola dobila lani. Vrednost naložbe, ki so jo sofinancirali tudi z evropskim denarjem, je bila dobrih 300 tisoč evrov. Objekt osnovne šole v Svetem Florijanu stoji od leta 1949. Lani so tamkajšnji učenci dobili telovadnico, letos pa je ta podružnična osnovna šola, kjer v dveh oddelkih izvaja kombiniran pouk prvih petih razredov osnovne šole, dobila še novo preobleko. Energetska sanacija je sledila prenovi javnih objektov v Rogaški Slatini. Od 15 javnih objektov, ki jih imamo v občini, smo jih 13 že energetsko sanirali, preostala nam sta še dva, ki pa smo jih v letošnjem letu in eden od teh je podružnična osnovna šola pri Svetem Florijanu. V celoti smo zamenjali fasadno stavbno pohištvo, naredili toploizolacijski ovoj v ustrezni debelini, obnovili kotlovnico in namestili toplotno črpalko. Dodatno pa smo prenovili tudi del notranjosti ter nakupili neke nove opreme v posamezne učilnice. Naložba je stala 306 tisoč evrov, denar za njo je zagotovila občina, 111 tisoč evrov pa so uspeli pridobiti iz evropskih sredstev na razpisu Ministrstva za infrastrukturo. Mi imamo seveda boljše bivalne pogoje, tako v šoli sami, mi otroci, starši, zaposleni, prav tako pa tudi v telovadnici boljše pogoje za samo rekreacijo. Telovadnico smo res zapolnili v polni meri, tako da se zahvaljujem vsem zunanjim uporabnikom. Medtem pa za prenovo energetske šole pa moram se zahvaliti tudi podjetniku, gospodu Ivanu Cajzeku, ker je doniral sredstva samo iniciativno za prenovo pač stopnic proti zdrsu in pa za nakup mis in pa stolov v sami jedinici šole. Največja zahvala pa gre predvsem županu, ker res skrbi za enakomeren razvoj občine, da so lahko krajani zelo veseli. Pa res je poskrbel za najmanjšo krajevno skupnost v sami občini, ne? Za kar se mu tudi jaz v imenu učencev, staršev in tudi zaposleni zahvaljujem. Prav z enakomernim razvojem vseh področij občine si v občinskem vodstvu prizadevajo za ohranitev poselitve tudi v od središča bolj oddaljenih krajih. Tudi z tem projektom udejanjamo besede enakomeren razvoj tudi v praksi, ne le v besedah, namreč ne gre pozaviti, da smo lani jeseni predali svojemu namenu novo telovadnico pri tej podružnični osnovni šoli in tudi z to obnovo si želimo, da bi se ne le otroci in v vrtcu in v šoli dobro počutili, seveda tudi učitelji, vendar pa želimo, da bi ta investicija pokazala tudi tem ljudem, ki bivajo nekoliko v odročnejših krajih naše občine, da si prizadevamo, da bi tudi tam ljudje bili enako obravnavani, kot so v recimo središču Rogaške Slatine. Kot dodaja ravnateljica druge osnovne šole, pod katero ob Florijanski sodi še podružnična šola v Kostrivnici, je ohranjanje izobraževanja na obeh podružnicah izjemnega pomena. Jaz kot ravnateljica, prej kot učiteljica izhajam, tudi sama sem hodila na podružnične šole in tudi se zauzemam za ohranitev šol, bom vse naredila, da ostanejo in tudi, da res zagotovimo enake pogoje, tako kot na centralni šoli, kot na obeh podružnicah in s tem tudi občina pomaga, da res lahko, da starši ne rabijo vpisovati otroku na centralno šolo, ker imajo enake pogoje tukaj. Občino pa v prihodnosti čaka še ena naložba na področju vzgoje in izobraževanja, tokrat v nove vrtčevske prostore. Želimo zgraditi dva oddelka ob vrtcu Izvir v Rogaški Slatini, s tem bi povečali površino, ki jo zdaj nekako z sklepom občinskega sveta še ohranjamo skladno z veljavno zakonodajo, le ta pa se je v zadnjem obdobju spremenila, kar nalaga občinam, da moramo povečati te uporabne površine in ta investicija nas v 3-4 letih še čaka. Slovensko ljudsko gledališče Celje bo novo sezono v petek 6. oktobra ob 19.30 odprlo s premiero krstne uprizoritve odrske freske Vinka Möderndorferja Druga preteklost. Režiser predstave je Luka Marcen, dramaturginja pa Tatjana Doma. Ko smo se z Mihom Golobom začela pogovarjati o neki zgodbi, celjski zgodbi, recimo temu veliki celjski zgodbi, ki si jo je želel za začetek te sezone, so naletela pač na ta Möderndorferjev roman, ki je mene navdušil na več ravneh. Najprej kot izjemna zgodba z izjemnim suspenzom in številnimi fantastičnimi liki, na drugi strani pa čist intimno tudi kot Celjana, ker sem zelo hiter začel prepoznavati, da je v resnici vso dogajanje postavljeno
v Celje oziroma v bližnjo okolico Celja. Mislim, da vsak Celjan bo pač prepoznal različne konce Celja. Je pa seveda potem prelivanje romana v nek odrski jezik ali pa v neko odrsko uprizoritev vedno pa ja, svojevrsten zalogaj ali pa izziv. Ko smo se odločili, da bomo se ukvarjali s tem, se je meni zdel, da je roman, predvsem zato, ker Vinko Möderndorfer ni samo pisatelj, ampak je seveda tudi gledališki in filmski režiser, napisan tako, da se da dost, recimo temu, enostavno najti nek odrski jezik, s katerim ga uprizorimo. Celje nekoč in danes je naslov likovne razstave, ki so jo včeraj odprli v razstavnih prostorih na glavnem trgu 8 v Celju. Na njej svoja likovna dela predstavlja 22 članov likovne sekcije Kulturno-prosvetnega društva Svoboda Celje. Razstava je na ogled v novih prostorih na glavnem trgu 8, ki jih je mestna občina Celje namenila dogodkom v centru mesta. Z njimi pa upravlja Celjski zavod za turizem in kulturo Celeja Celje. In prvič so se ti prostori odlično izkazali kot galerijski prostor na likovni razstavi, ki so jo pripravili prizadevni člani in članice celjskih likovnikov in sekcije keramistike Kulturno-prosvetnega društva Svoboda Celje. Pričujoča dela so nastala deloma na likovni koloniji v letu 2022 v okviru prireditve Dežela Celjska vabi na Starem gradu in so dopolnjena z deli članov na temo Celja v sodobnosti. 26 slik in 10 keramičnih izdelkov razstavlja 22 avtorjev Celjske svobode na tej razstavi. Celje je mesto bogate zgodovine in tisočerih zgodb in te so navdihnile tudi likovne ustvarjalce Celjske svobode, saj so, kot so sami zapisali, želijo svoje odseve na preteklost in sedanjost deliti z občinstvom. Zato so pripravili razstavo Celje nekoč in danes. V bistvu smo že slikali smo že v lanskem letu v okviru dogodka na gradu. V lanskem letu smo ustvarili slike na temo Celja, ker vemo, da ima Celje zelo bogato zgodovino. In potem smo lanskoletna dela in tudi nekaj letošnjih na temo Celja nekoč in danes tle razstavili. Pričujoča razstava pa se upada tudi z Maksimilijanovim dnevom, s katerim bodo v Celju prvič obeležili tega celjskega zavetnika. To predstavlja je vezano na celjsko zgodovino, na mesto Celje. Drugi dogodek bo pa ustvarjanje v živo, to bo 12. oktobra na glavnem trgu, kjer bomo v živo slikali in ustvarjali z glino. Izbor in postavitev razstave je kot njen kustos pripravil likovni pedagog Silvo Lautižar, sicer strokovni mentor te likovne sekcije. Zadovoljen sem s to razstavo, predvsem zaradi tega, ker predstavlja dela Celjanov za Celje na ta dan. In tudi sama tematika oziroma motiv je Celje. Prvenstveno so slike nastale na likovni koloniji na gradu Celje, kasneje se pa to razširilo vse na temo Celja. No. Otvoritev razstave so v torek 3. oktobra popoldan pospremili z nagovorom predsednice društva ter z glasbenim programom študentoma glasbe Jakom Jeršičem in Lukom Drničem. Razstava Celje včeraj in danes bo v razstavnih prostorih na glavnem trgu 8 v Celju na ogled do 13. oktobra vsak delavnik med 16. in 19. uro ter ob sobotah od 9. do 12. ure. Več o razstavi in celjskih likovnikih pa v reportaži v eni od naših naslednjih podaj Minute za kulturo na televiziji Celje. Košarkarice Cinkarne Celje bodo ob 19. v dvorani gimnazije Celje Center odprle svojo že 23. sezono v mednarodni VABA ligi. Njihov prvi tekmec bo hrvaški predstavnik Plamen iz Požege. Srečanje si boste lahko v neposrednem prenosu ogledali tudi na naši televiziji. Definitivno je prišlo do manjše spremembe ali pa kar velike spremembe v naši letošnji ekipi. Kar 4 igralke, ki so bile v zelo resni rotaciji v prejšnjih sezonah, so odšle, zapustile klub, prišle neke nove igralke, tudi mlajše in kot vsako leto,
kot res mlada ekipa, mogoče celo najmlajša v sami Jadranski ligi. Bomo letos še mlajši, vendar tega nas ni strah. Pravzaprav lahko rečem, smo zelo ponosni, da dajemo priložnost mladim igralkam in da te mlade igralke to pridem vsako leto zelo dobro izkoristijo, kar kaže tudi sami rezultati v zadnjih letih. Ne samo na klubskem nivoju, temveč tudi na reprezentančnem nivoju v slovenski ženski košarki. Kar se tiče samih ciljev, ne radi govorimo o osvajanju lovorik v Jadranski ligi, tako kot vsako leto individualno napredovati in na koncu se boriti za najvišja možna mesta. Jutri bo sončno, zjutraj in del dopoldneva bo po nekaterih nižinah megla. Najnižje jutranje temperature bodo od 5 do 11, na obali do 14, najvišje dnevne od 19 do 22, na Primorskem do 25 stopinj Celzija. V petek bo zjutraj zmerno oblačno, čez dan se bo razjasnilo. V soboto bo sončno in nekoliko topleje. Jutra bodo po nekaterih nižinah meglena. Z vremensko napovedjo zaključujemo dogodke dneva. Hvala, ker ste bili v naši družbi. Prijeten preostanek večera in nasvidenje.